Res veliko, veliko ste me prosili, da govorimo o Utahu umoru, torej štirikratnem umoru štirih študentov v Utahu in voilà. Umorjena so bila tri dekleta in pa en fant, fant v ime Ethan, punce so pa Madison, Kylie in pa Zaina. Najprej gre za en primer, ker po moje policija opravlja zelo čudno, nenavadno delo, definitivno ne njihovo najboljš delo, zaradi tega, ker se non-stop spremenijo informacije o tem, ali je bil umor naklepan, ali je bil targetiran. Targetiran v smislu, da je storilec ciljal na točno enega izmed njih in ves čas se pojavlja ideja, da je in da je bila targetirana v bistvu Kylie. To pa zaradi tega, ker so bile njene ubodne rane. Vsi so bili zabodeni z takim huge nožem, nož ne bi bil takle. Njene rane so bile veliko bolj groteskne, večje, zelo očitno je bilo nad njo izvedenega več nasilja, nihče pa ni bil spolno zlorabljen. Najprej par besed o njih samih, oni so bili zelo, zelo dobri prijatelji, s tem, da Zainab in Ethan sta bila v bistvu par od pomladi in Ethan ni živel v tej hiši, tako kot si ostali, ampak je samo prišel k njej na obisk. Madison in Kylie sta bile pa najboljše prijateljce že v šestega razreda. In tako tragično so v bistvu na koncu skup umrli, pa ne samo v istem prostoru, ampak tudi v isti postli. 13. november, ko se je to zgodilo, je bilo to pri njih lih pred Thanksgivingem, tako da lih okrog največjih božičnih praznikov. Pa tudi oni takrat niso bili doma v tej hiši, ampak so bili vsi v zunaj. Madison in Kylie sta šli v sportsbar, tako da najbolj ste kaj spili, mogoče je bila celo živa glasba. Medtem ko Ethan in Zaina sta bila pa na fraternity partyju, torej na študentski zabavi v bistvu. Ta zabava se je podvijala s člani Sigma Chi, a veste, ki se vedno delijo tako na neka alfa, beta, gamma, torej oni so bili Sigma Chi. Kakorkoli že, Ethan in Zaina sta se vrnila nazaj v tole njihovo hišo, mečkem pred ali pa okrog ene ure zjutraj, medtem ko Madison in Kylie sta se pa vrnili mečkem pred drugo uro zjutraj. Ker je pa ena mečkem že čudna stvar je to, da sta bila v tej hiši še dva cimra, in te dva cimra sta vse to prespala, vse kompleto sta prespala in tudi drugo jutro zjutraj oziroma mečkem pred 12. uro, ko sta ugotovila, da eden od cimrov ni v dobrem stanju, nista poklicala policije, ampak najprej sta poklicala prijatelja, zato ker sta mislila, da je eden izmed njih v nezavesti, da ga ne morejo zbuditi. Ni mi jasno, kako to misliš, če je vse krval, razen če sploh nista prišla bliz temu človeku, niti ne vem komu. Šele potem naknadno, ko so ugotovili, da jih problem večji, so poklicali policijo, ampak njih so že izločili kot osumljence, tako da to očitno ne igra nobene vloge. Zdaj jaz popeljem v dve ful sumljive stvari, ki sta meni osebno, nisem jih jaz odkrila, sem jih pa najela na TikToku pa na internetu in se mi zdi ta nerealno sumljive, reš, sploh nimam besed za to. Tako da gremo zdaj še v part 2 pa v part 3.